Ej, folk, v Q&A videu ste me vsi spraševali, če imam punco ali ne, in nisem hotel nič odgovoriti, ker je bilo še malo zgodaj, bilo še vse malo v zraku, ampak zdaj mislim, da se naša zveza že dovolj naprej premaknila, da lahko to tudi uradno povemo, tako da ja, jaz sem v paru z Alenko Trogrlič. Čau, folk, Alenka tukaj, če me še kdo ne pozna, in ja, zdaj uradno sem Markotova punca. O, ljubim te. O, jaz sem do tebe rada. Ker vas bo itak zanimalo, kako smo se spoznali, vse se začelo, ko sem dal ven video 10 najbolj bednih youtuberjev in pol ga je Alenka videla. Ja, najprej sem malo v šoku, ko sem gledala ta video, ker me je Marko dal med top 3 najbolj bedne slovenske youtuberke. Pol sem pa en del z mano mečkem bolj pozorno poslušala in sem dojela, da me v bistvu Marko ful hvali in sem bila tako, ooo. Ja, ni zakaj, mislim. Sem mislil, da bo jezna Alenka, ker sem rekel, da naklada neumnosti, ampak zgleda punce to spregledajo, če zraven omeniš, da so lušne, kot je moja Alenka valjda lušna. Ooo, Marko drugače vsak tok mečka ne sramo v svojih videih, to vsi vemo, ampak v resnici je ful prijazen. Dej, nehaj, no. Če pa res, veste, takrat, kaj govoril o feministkah, on je v resnici največji feminist, druga stvar je pa to, da si ne skrivaj vrtičaveta saleta. Cute. Okej, to je res, okej. A sem res slušna, ali sam tako rečeš? Ja, itak, da si mi res slušna, ti rožica moja. Ja, tako rad kličem Alenko, ko smo sami, ker mi tako lepo diši in ker je tako lepa. O, jaz pa njega smoki, zato ne vem, če lahko to povem v javnosti. Ne, mogoče to rajši ne. Lahko pa sem mojim gledalcem namignem, da za Alenko nisem samo dobil punce, ampak tudi nekaj izgubil. Kaj? Je pač, ti si bila tista, ki je utrgala moj cvet. Marko, nisem prva punca, s katero si... Ful sem vesel, da lahko delimo to veselo novico z vami, čeprav v resnici je malo sladko-kisla novica, tako kot piščanec v Kitajski. Ja, fura je, ker zdaj prebela ta prepoved gibanja izven domače obče, v kateri si prijavljen in se mi dva ne morava videti, ker niso prijavljena, nismo na slovo, tako da bo vse potekalo prek telefonskih klicov in prek sekstarja. Ja, še vedno verjamem, da bomo zdržali, ker imamo vseeno drug drugega in pa vas tudi, tako da smo razmišljali, da bi naredili kakšen skupen kanal. Ja, naredila bo skupen kanal, sam mi še iščeva. Ja, lahko glasujete dol v komentarjih, kaj bi vam bolj boljše, lahko je Marko Trogrlič ali pa Alenka Žerjal. Ali pa kakšna kombinacija obojega, naprimer Marlenka Trojal ali pa Alko Žerlič? Ja, ta je dobra. In pa delili bi neke vsebine, ki so v bistvu kombinacija tega, kar smo zaenkrat delili vsak zase. Recimo, ne vem, 10 najbolj bednih teorij za rod, ali pa najbolj smešen slovenski morilec, pa za Alenko sem pripravil še to poezijo. Alenka, Alenka, ti moja Alienka. Tista, ki diši mi še bolj kot pečenka. Tvoje ime za lepoto je sopomenka. Tvoj glas na srčne mi strunice brenka. Oh, Marko! Tvoja osebnost je čvrsta, kakor je klenka. Tvoji vidi več slojni, kakor lepenka. Kožo imaš svetlo kot utopljenka. Fasciniraš me kot otroka voščenka. Cute. Okej, hvala Lenka, čau. Mua, čau. Čau, mua. Okej, to je to, folk, naše posvetilo ljubezni. Vem, da danes ni ravno 14. februar, da bi bilo na Valentinovo, ampak vseeno naj bo to dan ljubezni za vse, ki živijo narazen. Upam, da ste tudi vi zaljubljeni, tako kot jaz in Alenka in čau. Ko si dobra, ko se poskušaš upirat in upaš, da ti ne bom verjel. Ko skrbno skrivaš svoje misli, ne bom ti jih vzel. Dosti prelepa, da bi bila hudobna, kot hočeš biti.